Tako, zdaj bomo pa pogledali, včeraj sem vam posnela, kako izgleda zdaj nova podoba osebnega profila, tako ga najdete med videi. Danes pa bomo šli skozi poslovno Facebook stran. Tako kot sem rekla, moram reči, da sem se zdaj še počasi navajam na ta novi dizajn, je res malo osvežen. Stvari nekatere še mogoče ne delajo tako, kot morajo, ampak jaz mislim, da zdaj do septembra bojo to uredili tako, kot je treba. Se pravi, zdaj se bomo malo sprehodili po tej poslovni strani, se pravi, to so poslovne strani, ki so namenjene vašim biznisom. Biznis ne smete imeti na osebnem profilu, tam morate biti z imenom in priimkom, medtem ko te poslovne strani pa seveda so namenjene promociji vašega posla in jo morate tudi imeti, če hočete plačljivo oglaševati. Potem na osebnem profilu tudi nimate statistike, na poslovnem profilu statistika je, tako da je ogromno enih prednosti. Je pa slabost poslovnih strani ta, da je zelo nizek doseg, naprimer zdaj so 2018 so algoritmi pač se spremenili in sedaj le 2% vaših sledilcev vidi vaše objave, razen če imate res aktivne, da so zelo engagement, se pravi, da visok engagement, potem se še da kaj brezplačno naredi, drugače pa je treba oglaševati. Medtem kot osebni profil, ne vem, od vaših prijateljev 20% prijateljev vidi vaše objave. Seveda to spet odvisno, koliko so interaktivni. In kot vidite, zdaj meniji so dejansko tukaj. Prej ste jih imeli tu zgoraj na zgornjih straneh. Zdaj so tukaj ob straneh in načeloma so skoraj isti, vendar malo drugačni, ne. Tukaj zdaj zgoraj vidite meni, ki ga vidite tudi na osebnem profilu, se pravi, to je vse isto na osebnem. In tukaj seveda imate vašo stran, kot vidite tukaj zdaj lahko spremenite, če jih več vodite, jaz pač kot za podjetje vodim več strani in jih tu lahko samo dejansko preklapljate. Potem imate tu središče za oglase, ki je prej tudi bilo tu zgoraj, prejeto vaša sporočila, ko je bilo prej tu zgoraj, dogodki, ki ste jih kreirali, viri in orodja različna. Zdaj, kje je tudi studio za ustvarjalce, se pravi tukaj. Se pravi, ko kliknete tukaj na studio za ustvarjalce, pridete v ta Creator Studio, drugače povedano, kjer lahko zdaj tudi objavljate, načrtujete objave. Konkretno v Creator Studio imamo video že posnet, če ste v skupini, drugače seveda v našem e-tečaju. Bom pa še zdaj, ker se tudi zelo nadgrajuje, kar nekaj novosti, tako da bom tudi posnela verjetno za moj e-tečaj Facebook za posel, če koga zanima, bomo šli res konkretno korake, ker so ga zelo nadgradili, ampak se pravim, zdaj bomo pogledali dejansko to, kar smo rekli, poslovne strani, ampak tukaj tudi, samo tukaj lahko načrtujete objave za Facebook in Instagram, se pravi, zdaj ta Creator Studio je dejansko na tej strani ob strani, ki je prej bil tu zgoraj pod orodji prvič, potem pa ste ga tako videli tako zgoraj, zdaj je na tej strani. Potem različna obvestila, se pravi, karkoli je povezano se pravi, karkoli se na vaši strani dogaja. Tukaj imate vpoglede oziroma statistika, seveda, ko stisnete na statistiko, vidite ogromno enih strani, se pravi, tu je en taki predogled, dashboard, po domače pač povedano profi, kjer lahko vidite statistiko, ne vem, tukaj za zadnji dni, lahko pa si nastavite zadnjih tudi 28 dni in tudi lahko izvozite podatke, se pravi, koliko ljudi si je ogledalo vašo stran, koliko všečkov novih ste dobili, koliko ste dosegli ljudi, koliko ste dosegli v storijih, koliko je bilo dejansko post engagementa, odzivnost na objave, se pravi, take različne stvari in tukaj imate potem tudi posamezna dejansko statistike in posamezne parametre, ampak se pravi, to tudi več v naših e-tečajih, toliko pa, da veste, tukaj imate statistiko. Potem imate tudi tukaj orodja za oglaševanje. Orodja za oglaševanje, se pravi, tudi tukaj najdete Creator Studio, najdete pa tu tiste objave, ki ste že objavili, tiste objave, ki se pravi, ste načrtovali v Creator Studio, pa tudi tukaj vidite, pridete do tega studija za ustvarjalce. V glavnem, tu je tudi ena statistika,
prej je bilo to vse pod orodji, tako je tudi zdaj, ampak da je z razliko na desni strani. Zdaj, ena stvar je tudi, kje urejate, se pravi, tudi spremembo imena, to uporabniško ime, ki je zelo ključno. Prej je pač bilo pod slikico spodaj, si imel, opala, se pravi, zdaj tu malo se slabo vidi, samo malo bom jaz to probala malo zoomirati. Evo, tako da bom na to slikico, se pravi, uredi informacije o strani. Tukaj zdaj urejate, vidite, lahko ime spremenite, ampak ime lahko spremenite enkrat ali dvakrat na mesec in mora biti povezano s tem, kar že imate. Ne morete zdaj, ne vem, prodajati zelenjavo, jutri pa boste delali nakit. Se pravi, mora biti povezano. Dajte to kot neko vizitko izpolniti, se pravi, to so osnovne informacije o vas in tukaj lahko urejate te zadeve. Se pravi, date spletno stran, maile, mogoče tudi lokacijo, zdaj, če ste, pač imate fizično trgovino, če imate delovni čas in te zadeve tukaj izpolnite. Drugače pa samo malo, bomo šli evo za en domov, se pravi, tu pa prijete spet na prvo stran. Se bomo pa še tukaj dotaknili, se pravi, slikico urejate dejansko, se pravi, to naslovno slikico, tu naj bo pač, da takoj pove nekaj, kaj počnete, oziroma jaz vedno dam aktualno, kaj je trenutno, ne vem, imam kako akcijo ali karkoli in vidite, tu lahko izberete med fotografijami, lahko date tudi video tukaj, ustvarite diaprojekcijo, naložite novo fotografijo in potem tudi tukaj, če kliknete za profilno sliko, se pravi, lahko uredite, ogledate ali pa si tudi pogledate story, se pravi, to vaše zgodbe. Potem tukaj imate view as visitor, se pravi, kak vas drugi vidijo, kak vidijo drugi profil, to sploh opremljate na začetku, da pogledate, kako drugi vidijo, tu lahko iščete pač profile, tukaj pa imate, vidite, tu pa imate dejansko, da lahko ustvarite stran, delite stran z drugimi, nastavitve, kdo vam lahko sledi, povabite prijatelje, se pravi, tukaj pa zdaj lahko povabite, se pravi, prijatelje iz vašega osebnega profila, da všečkajo vašo poslovno stran. Se pravi, zdaj razlika je tudi ta, jaz ne vidim, ni več te zgodbe na tak način izpostavljene, takoj vidite statistiko, tu vidite, tukaj na tej strani vidite statistika, tako da je fajn, da tudi izpolnite tudi podatke, se pravi tudi druge profile, če ste na Instagramu, potem imate fotografije izpostavljene zadnje, potem imate tu izpostavljeno videe, ki ste jih posneli, potem pa tudi, če imate trgovinico, se pravi shop, kjer zdaj potrebujete, se pravi, če kreirate shop, rabite business managerja, to je orodje za oglaševanje in vse te stvari urejate v katalog menedžerju, se pravi, za to sprememba, prej je bilo bolj enostavno, zdaj pač morate te stvari imeti, ampak se pravi, zdaj, če kdo ne ve, business managerja, se pravi, imam vse v tečajih to posneto, kako kaj naredite in na tak način pa lahko urejate si te, ker me ravno sprašujejo ljudje, da kje zdaj urejamo, ker se ne znajdejo, morate imeti business managerja urejeno, se pravi, to je orodje za plačljivo oglaševanje, ne. In pol so ti meniji so ostali, se pravi, ki še vedno urejate, se pravi, bomo šli še tukaj enkrat pogledati, kje se je zdaj skrilo to malo, se pravi, zdaj malo se samo sprehodite in boste takoj našli stvari, boste se pač tudi navadili, pardon, ni tukaj. Zdaj vidite, še se jaz to malo iščem, ker so malo prevekslali se zadeve. Vidite, tu vas so že takoj objavljene, vam hoče ponuditi, da greste v ta Creator Studio.
Orodje, informacije, ki je pa za obvestila, viri in dogodki. Kaj vam še želim pokazati, ne? To imajo glede COVID-a. Tu spodaj je settings, pardon, tu se zdaj ne vidi, ja, samo malo bom jaz probala to, še probala malo zoomirati, če bo skočilo, ne bo. Tu zdaj pod mojo slikico zadaj so settingsi, zato nisem videla, samo tam pa spet povečala. Se pravi, nastavitve, ki ste jih imeli prej tu zgoraj na vrhu, zdaj jih imate tu in vidite, tu imate za vse splošno, se pravi splošno v vaši strani, kjer tudi lahko zbrišete stran, združite podvojene strani, prenesete stran, se pravi vse nastavite, kaj se teh strani, se pravi iste informacije, ki smo prej imeli tu zgoraj v nastavitvah, so zdaj nastavitve čisto spodaj jih imate, to je podobno kot na Instagramu, tisti, ki ste, in tu imate osnovne informacije o strani, isto, pač tam smo še posebej imeli, predlogi in zavihki, se pravi, kjer dodajate te menije, ki boste vidni na tej strani, obvestila, se pravi, vloge strani, to, če kdo administrira vaše strani, drugo, da določite vlogo, se pravi, v settingsih tu čisto spodaj, potem tudi imate tu, vidite, Instagram, da ga povežete, v glavnem, vse nastavitve, ki ste jih imeli tu zgoraj, so pa zdaj čisto spodaj, to je tudi razlika, to sem še vam htela pač pokazati. Drugače pa bi še pokazala eno stvar, ker me zadnjič ena stranka spraševala, Tanja, kako zdaj lahko povabim na dogodke, vemo, da lahko kreirate dogodke, zdaj kako kreirati dogodke, kako jih promovirati, se pravi, tu imam jaz kilometrine že 12 let in to vsem tudi 2 tečaje povem, zdaj vam bom pa samo pokazala, kaj zdaj sprememba v samem in sicer, vidite, zdaj pač imam tu za eno stranko dogodek in tukaj zdaj lahko preklapljate na osebo ali stran. Mi smo dogodek skreirali kot pač poslovna stran in ne morete povabiti prijateljev, vidite, ne gre. Kar morate narediti je, da kliknete tukaj in jaz zdaj grem na moj osebni profil, se pravi, vi lahko na dogodke vabite ljudi pač kot oseba. In zdaj vidite, se bo pokazalo, da dejansko, povabi, se evo gumbek tukaj povabi. In zdaj jaz lahko povabim 500 ljudi na ta dogodek. Se pravi, ena oseba lahko povabi 500 ljudi in to morate preklopiti, se pravi, na osebni profil, zdaj, če ste pač, ne, in vidite, pol vam to zgine. In tu pa imate poglede dogodka in tako naprej. Kreirate pa isto tam, ko je bilo včasih pri dogodkih. Tako da zdaj, če še kako vprašanje, da vidim, če sem še kaj pozabila, ampak to je tak hiter pregled zdaj po novem pač tem profilu, ki je malo drugačen, ampak se bomo ga navadili. Meni je vedno bolj priljubljen, na začetku ga sploh nisem marala, ampak se pravi, tako sem že včeraj povedala, ker pač po stvari ni delalo, jaz se pač hitro navadim, nimam s tem problema, je pa problem, če ne delajo stvari, takrat pa ne, ker sploh zdaj, ker jaz tudi za podjetje urejam, mi pol enkrat več časa vzamejo zadeve in to me pač jezi. Tako da, dajte mi napisati komentar, kaj vam je všeč, mogoče, če vas kaj konkretno zanima, ali pa mogoče, če še kakšne stvari vam ne delajo, dajte tudi preklopiti na stari način in jim napišete, tako sem včeraj pokazala, se pravi, greste tukaj na zavihek, preklopite in vas vpraša, kaj vam ni bilo všeč, tako da bomo si skreirali Facebook taki, kot mora biti. In to, mislim, da to glavno vse, kar sem vam htela pokazati.